Te dni iz koalicije izstopa Zares, konstitutivni del levega trojčka. S tem se lahko institucionalno smatra, da je levi trojček mrtev. Če je bil levi trojček tista obljuba, ki je volilce motivirala, da izvolijo levi trojček in jim dajo mandat za sestavo vlade, če levega trojčka več ni, pa se gre ena stranka, to je SD, slepce, potem je jasno, da je to varanje volilnega telesa. Volilno telo je dalo vlado in mandat levemu trojčku, levega trojčka več ni, se pravi edino, kar je smiselno in logično je, da se gre nazaj na volitve in da se ta konstrukcija na levi strani slovenskega političnega telesa na novo vzpostavi, ne pa da se dela, kot da se nič ni zgodilo, razsulo se je pa tisto, kar je v bistvu dobilo mandat za vlado.